Lep pozdrav, sem naturopatinja Erika Brajnik in danes bi vam v video na svetu bi rada govorila o poletju, o drugi polovici poletja, dejansko o tem času, o prehrani v mesecu avgustu. Poletje je eno, vendar se spreminja od začetka do konca. Spomnimo se, kako je bilo junija. Junij je bil mesec poln sonca, poln toplote in suh mesec, suho, ni vlage v zraku, ni rose zjutraj oziroma je minimalna. Kako je pa avgusta? Avgust je pa mesec, ko se začne dan, dejansko se že orang krajša, ko zjutraj imamo prisotno veliko vlage, rosa prekriva naše travnike in polja in dejansko je mesec, ko se nekaj v naravi spremeni. Seveda, ker se v naravi spremeni, se spremeni tudi v nas. Imamo določene osebe, ki imajo roke mokre, pocaste, noge isto. Ko potipamo trebuh osebi, je lahko moker, vlažen, pocast, ni suh. Kaj to pomeni? Telo nam govori, da ta oseba ima veliko vlage v sebi, veliko vode oziroma nepravilno uravnava vodo v telesu. To je mesec dejansko avgusta, ko ljudje radi kašljajo, ko se zjutraj zbudijo in imajo smok v gor, pogoltne od smok ali pa ko po noči oseba pokašljuje, kašlja, suh ali pa mokr kašelj je, dosti bolj kroničen je, ko je po noči ali pa čez dan kroničen je bolj, ko kašljane oseba ali pa otročiček po noči, absolutno da. Torej, izogibajmo se mleku in mlečnim izdelkam. Tisti, ki je do zdaj jedel sir, uživo sir, feta ali karkoli, mozzarella, avgusta je bolje, da je ne uživa, če ima te težave sedaj opisane. Kar zadržuje vlago v telesu, so tudi vse vrste kruha, še posebno oves. Oves je tisto žito, ki ima največ vlage v sebi, od žit. Kar svetujem pa, zato da sproži energijo pljuč, zato da okrepimo pljuča, kjer je dejansko ta organ, kjer vsakim vdihom rečemo življenju, da kokošja juha, kurja juhca, čim bolj vročo spijemo, to je terapija za pljuča, ki krepi pljuča vsak dan po sebi. Taka oseba bo imela močna pljuča, močen glas in veliko samopodobe, zato ker center v tem je samopodoba. Kaj si mislijo drugi o meni? Lepo se prehranjujte meseca avgusta.